Assisi že od vsega začetka predstavlja pisan mozaik ras, narodnosti in prepričan. Vsi skupaj želijo svetu pokazati, da je kljub različnosti ob spoštovanju drug drugega dialog mogoč. Carigrajski ekumenski patriarh Bartolomej I. Pridite in ozrimo se drug drugemu v oči in potem bomo videli, kaj imamo povedati drug drugemu. Poleg carigrajskega ekumenskega patriarha sta bila še znani poljski filozof Zygmunt Bauman in škof iz Rouena, kraja, kjer je bil strani islamskih skrajnežev, nedavno ubit duhovnik Jacques Hamel. Srečanje se udeležuje v Asizijo več kot 500 udeležencev, vključno 4 Nobelovimi nagrajenci ter predstavniki Združenih narodov. Iz vsega sveta so prišle delegacije pravoslavne, protestantske, hindujske in muslimanske verske skupnosti. Prisoten je tudi predstavnik velikega muftija za Libanon in Univerze Al-Azhar iz Egipta. Sporočilo predstavnikov 9 verskih skupnosti je tako jasno: odpovedati se fundamentalizmu in ubijanju v imenu Boga. Religije niso vzrok problema, ampak so del rešitve, je dejal tajnik papeškega sveta za medverski dialog in dodal, da so verski voditelji odgovorni, da pridejo skupaj in poiščejo rešitve. Bog vojne ne obstaja, je le Bog miru. S temi besedami papež Frančišek danes vse ljudi po svetu vabi k molitvi za mir. Naj bodo naša srca, srca moških in žensk miru, ne glede na verske delitve, kajti vsi smo Božji otroci in Bog je Bog miru, poudarja papež Frančišek. Do srečanja prihaja prav po 30 letih, ko je Janez Pavel II. Med asiškimi zidovi zbral verske voditelje, da bi molili za mir.